Saša Pavček in Najti Štih sta združili svoje umetniške moči v čudoviti pesnitvi za otroke, Rumi in Kapitan, ki sta jo predstavili na Bledu. O, kopno, voham ga. Vohaj ti, kar se ti zdi, jaz pa vidim, kopna ni. Kapitan, mojster, daljnogled okoli obrnite, ne vidite, ker narobe ga držite. O, zdaj pa je, o, res je kopno, Prmejdun, bravo, Rumi, ti moj genialni um. Končno me nekdo pohvali, hvala, prosim, se ne bi bilo treba. Bomo kaj se trkovali? Aba, prinesi kračo, kot se šika, liter vina, to na cilju je umika. Kračo na tej odisejadi je pak miška snela. Moj bog lev je priča, jaz se nisem preobjedla. Pred dogodkom smo poklepetali z vsestranskima umetnicama o magični knjigi, ki jo je združila. Rumi in Kapitan je pesnitev za otroke in odrasle, govori pa o psički Rumi, ki se skupaj s kapitanom in muco Abo odpravi na odisejado, kjer jo čakajo dogodivščine, reši begunce, sreča gusarja, ki jih ukane tako, da jim reče ne pospravijo plastiko na morju in srečno pripelje barko v pristan. Pesnitev pravzaprav govori o človekoljubju, o pomoči, o prijateljski pomoči, o varstvu narave, o skrbi za tiste, ki skrb potrebujejo, skratka za otroke, ki so in zlasti za begunske otroke in begunce, in pa, da moramo vsi skupaj skrbeti za našo zemljo in za medsebojne odnose. Kako je lažje nagovarjati otroke s poezijo ali odrasle? Otroke nagovoriš morda z več igrivosti, odrasle pa si lahko privoščiš morda več metafor ali pa kakšno tudi ljubezenske teme, erotične teme in podobno. Ampak pravzaprav gre pri obeh stvarih, vsaj po mojem mnenju, za iskrenost. Ta pesnitev je šla lani v novembru, vi ste med tem časom jo že tudi predstavljali. Kakšni so bili pa recimo odzivi na teh vaših interpretacijah te pesnitve? Ja, ker po precej šolah sem šla, kjer otroci z velikim veseljem poslušajo, se smejijo. Res pa je, da imam srečo, zato ker je ta prezentacija ali pa en kukar performance povezan z diapozitivi teh prekrasnih slik, ki jih tukaj vidimo, in to zelo popestri. Tako da otroci ne samo, da imajo nekaj od besed, imajo tudi nekaj od slik. Pa mogoče, kako je nastalo to sodelovanje? Kako sta prišli do tega skupnega projekta? Kaj se vem, včasih se stvari tako nekako med zvezdami poklopijo. Mislim, da sta bila nekak dva faktorja, zato mene so te migrantske teme in begunci že dolg zelo zanimali in tudi v Ljubljani v galeriji Krisi je bila narastava na temo beguncev, tako da mislim, da imava Sašo isti ta občutek, kar se te teme tiče. Potem je bila pa še ena slučajnost, to je pa to, da je moja nečakinja Lejla Švabič, ki je imela nesrečo pred par dnevi in je umrla, naredila en intervju z mano ob moji zadnji razstavi, ki je bila v Boliviji, in potem je bilo to objavljeno tle v medijih, in Saša je videla te barvaste slike, ki so bile zraven reproducirane, in tako, da se je pol nekak na mene spomnila spet in me je poklicala, in potem smo se tudi videli, lansko leto je bilo, ne? In potem je nekak to sodelovanje skup prišlo. Drugač pa v glavnem ilustratorji imajo radi majhne papirje, pa svinčnike, pa tuš, pa take stvari, ker meni ne gre prav v drog, in ta njena štorija je meni tako k srcu prirasla, da sem rekel, da bom pač naredil celo razstavo velikega formata, ki pol tudi, ker to je v knjigi natiskan, mislim, da drugač zgleda, kakor pa če so ilustracije narejene posebej za knjigo, da niso slike. No. Hotla sem to povedati, da
Res je tako, kot je Ejti rekla, da je ta članek Lejle Švabič je bil izjemno, me je ponovno spomnil na njeno razstavo in bi se ob tej priliki ne samo zahvalila za to inspiracijo, ki sem jo dobila preko Lejle Švabič, ampak medve posvečava današnji večer razstavo in pa interpretacijo Rumi, njenemu spominu in te njeni neverjetni občutljivosti. Kajti ona je prišla tudi na prvo predstavitev knjige skupaj s fantkom Fedjo in je tudi potem napisala kritiko tega in je bilo to nekaj tako sončnega in toplega, da posvečava pač današnji dogodek in vse naslednje razstave in predstavitve na ta lep spomin na eno čudovito, pametno in občutljivo žensko. Kot vsestranski umetnici je kolikor videti iz vajnega dela veliko pozornosti posvečata komuniciranju s svojimi javnostmi. Kako pomembno je to za vaju pri vajnem ustvarjanju? No, jaz sicer nisem gledališki človek, tako kar je Saša, ampak sem pač iz gledališke družine in meni se zmeri zdel, da pravzaprav komunikacija in to, da ti hočeš nekaj drugim ljudem povedati, pa da drugi ljudje na nek način razumejo ali pa občutijo to, kar ti misliš in delaš, mislim, da je v tem v bistvu pravzaprav vse umetnosti in tudi naše človeškosti, če tako rečemo. Tako da se mi zdi, da če človek je kakor nekak na oblakih, pa misli, da je bolj pameten kot drugi, pa da ga drugi ne razumejo. Mislim, da ta filozofija na najna srca ni napisana. Mislim, da je v bistvu to, da ti dobiš ta feedback od publike, od ljudi, sicer Saša ga dobi direktno z aplauzom, jaz pa ne, ker pač slikarji nikoli direktno vemo, kaj si publika misli, ampak mislim, da to je bistveno, ker drugače bi bili pa frustrirani sami, vase zaprti in mislim, da delo ne bi imeli nobenega smisla. Pravzaprav se pridružujem in nimam kaj dodati. Mene zelo zanimajo čustva, moja lastna in pa čustva publike, kaj oni doživljajo in jaz pač kot igralka in tudi pač kot pisec, piska, tako se reče zdaj, ko me smešen zmeni. Me pravzaprav zanima, kaj ljudje doživljajo. Tega ne moram točno vedeti, ne, ker ne poznam zgodbe in ne poznam vseh ljudi. Natančno pa zelo močno pa čutim fluid, ki prihaja iz publike. Zelo močno zaznavam in takrat, ko je to spojeno in da čutim, da sem ljudem nekaj dala, zlasti, če je to, lahko je tudi nekaj tragičnega in nekaj žalostnega, ampak če se je dotaknilo njihovih čustev in da jim je vseeno zbudilo neko upanje, neko vedrino, neko veselje do življenja, potem sem pač več od svojega dela ne morem pričakovati, sem zelo zadovoljna. No. Sem še nekaj, da dodam noče lahko, kar se te komunikacije tiče. Te slike na Sašino knjigo, za Sašino knjigo so bile razstavljene tudi v Boliviji, tako da ta ista razstava je bila v Boliviji in zraven je bila seveda tudi knjiga, ker pa po slovensko. Tako da navdušeni so bili vsi in vsi so rekli, da to knjigo seveda treba prevesti tudi v španščino, tako da jaz upam, da se bo to zgodilo. Ja, knjigo obljubila mi je španska prevajalka Ana Cecilia Prenc, ki je že prevedla nekaj mojih dram in pa poezije v španščino in je to šlo v Argentini in danes pride in mislim, da je bo to spodbudilo, da bo delo dokončala. Ni pa enostavno, moram pa odkrito povedati, da pa zato, ker so verzi, ker je rima, je to kar trd prevajalski oreh, ampak ona je dobra in mislim, da bo v redu vse. Menite, da je bilo mogoče tole vajno sodelovanje tudi mečkan zapisano v zvezdah, namreč pred 60 leti sta sodelovala že vaš oče, Tone Pavček, in vaša mama, Melita Volk, in sicer pri Juriju Muriju. Ja, ker mene Saša nagovorila, da ne jaz narišem
da ne naredim ilustracije za njeno knjigo, je to seveda omenila. In pravzaprav, kaj po 60-ih letih skoraj, jaz bi bil drugač Jure, če bi bil fant, ker moja mama bila noseča takrat, kaj Jurita Murita risala. In jaz bi bil Jure, sem pa punca, sem pa eti, no. Ampak tako da to je pravzaprav je neka taka teža, ker nad nama dvema visi in mislim, da se pol ta štorija nekak ponovi, je to pravzaprav nekaj brezmejno lepega. Se strinjam, spet nimam kaj dodati. Po eni strani je, tako kot je Ejti rekla, vsaj jaz ko čutim, ne, težo seveda tega genialnega talenta in seveda neverjetne produktivnosti mojega očeta kot neko veliko odgovornost, ne, ker sem pač podedovala nekaj njegovih genov in tudi malo talenta verjetno. Ampak se mi zdi, da vsaj s to razstavo in s to pesnitvijo, da ni več te teže in peze, ampak da se je to odprlo v eno radost do življenja in v bistvu eno zelo veliko igrivost in humornost, ki pa mislim, da je nama obema lastna. Ampak verjetno je bila pa tudi našim staršem, vsaj kogar jih poznam, sta imela oba tudi smisel za humor, ampak vsak človek po svoje dela. Zelo sem vesela, da je to danes tukaj na Bledu, kaj ti najlepše spomine z otroštva imam, ko sem bila stara 3 leta, ko smo bili v pisateljski hiši tamle čez in je bilo prečudovito. In tako se mi zdi, da je doživela nekaj iz otroštva in da se nekaj vrača v nekem krogotoku kot nekaj lepega. Odrasli vsaj od časa do časa potrebujemo nekoga, da v nas spet prebudi otroka. Otroško čudenje stvarim, vero v dobro in pravično, vero v to, da se na koncu vse dobro izteče. Saša Pavček in Ejti Štih sta nam to velikodušno in dobrosrčno omogočili svojo umetnostjo.